Cenjene dame, dragi gospodje, ljubiteljice in ljubitelji prve lige Telemach, prisrčen pozdrav iz Kidričevega, kjer nas čaka še zadnja tekma 31. kroga prve lige Telemach, derbi za obstanek Aluminij in Radomlje. Zares pomembna tekma, zagotovo tudi posebna, takšni obračuni so vselej zelo, zelo zanimivi, napeti. Kar se tiče individualne kvalitete v drugi ligi, zares močna nadigrala. Suso med temu napadu za Aluminij, Suso v kazenski prostor. In premalo pozorni so bili Radomljani. Do žoge je prišel Jovan, pa Kosi podaja proti Jovanu. Nedovolj natančna, še enkrat Kosi na Susa. Suso ni dobil skoka. Podal Jovanovič. Do žoge Jagić. Tu opozarjajo Kajda Kruza, da ima Jagić možnost samo z desnico podati, pa nevarna podaja pred gol in Aluminij vodi! 31. minuta, Velić je klonil, premalo aktivni, agresivni v obrambi Radomljani in sledila je hitra kazen. Natančna podaja pred gol in potem ni bilo rešitve v 31. minuti, torej vodstvo, ko je prišel do skoka Jovanovič, zares dobro zaključil in Aluminij je zdaj v prednosti. Še je dovolj časa tudi za nevaren napad Aluminija, Kosi je osvojil veliko prostora, Kosi, Krapuhin, Krapuhin! Jovanovič čaka na znak Šmajca, da se lahko vrne nazaj v igro, zdaj so torej domači z igralcem manj, Jagić v prostor, to je priložnost in kakšna poteza, zdaj najprej mislim, da celo Veliča, ki je vsaj nekoliko zaustavil. Jovanovič na oddaljenejšo vratnico, gol je prazen, ali je tu šlo morda celo za prekršek, ki ga zahtevajo z nič proti ena, takrat sicer zapravili 11 metrov, ko sicer pa so spomladi. Ja, prav nič se ne hrani na lastni polovici na današnji tekmi, Bamba Suso, tole zdaj nevarna podaja. Skoraj da nič časa za Radomljane. Šošič v kazenski prostor. Tule se Korun. Priložnost, Kukovec! 88. minuta in Radomljani se vračajo. Natančen zaključek. Kukovec je poskrbel za 1-1. Ves čas dejavni vsi trije, tako Luka Žinko kot Dragan Čadikovski in tudi glavni trener Darjan Slavic. Zdaj se tudi skupaj veselijo, vprašanje, če so ta navodila, ki jih dobivajo iz treh. Robert Pevnik, prišli ste do točke, vodili ste zelo dolgo, najverjetneje vseeno zaradi končnega razpleta niste zadovoljni, ne želeli ste si zmagati, kako ste videli celotno tekmo? Seveda, da smo si želeli zmagati, mislim, smo taktično odigrali, razen te napake v zaključku tekme smo odigrali zelo dobro, borbeno, res bojevita tekma, taki pravi derbi je bil, škoda je pade pre 1-0, nismo izkoristili v zaključku prvega polčasa še eno priložnost, pa na začetku druga še eno, se pravi, bi lahko bilo 2-3-0 in potem bi šla tekma v drugo smer. Dobili smo ta gol, glave gor, edino kar šteje je, kar je pozitivno z današnjo tekmo je ta borba, disciplina, moramo pa imeti več samozavesti v zaključku tekme in bolj mirno odpeljati tekmo do konca. Pa še kaj pozitivno, da imamo boljše medsebojni skor z Radomljam, tako da smo pozitivni, gledamo naprej in dobro se zregeneriramo in gremo v soboto v Stožice. Ja, proti medsebojne tekme sem želel omeniti, to je zelo pomembno v boju za obstanek, koliko več samozavesti vam vseeno daje zdaj to, da veste, da ste pa, če ste poravnani z Radomljami, v prednosti? Pa dobro, največ samozavesti da zmaga.
treba tekmo do konca pripeljati, ampak nijam fanti jim kaj očita, treba so izgarali tekmo proti čvrstemu, dobremu nasprotniku, vemo, da so tudi Olimpiji ko prodelali probleme, moramo ta zaključek tekme boljše spelati, ne bomo se več zgovarjali na mladost, da smo neizkušeni, ne, ta ekipa je postarana, igralci so mladi, ampak so že odigrali dosti tekem v prvi ligi, tako da zdaj v zadnjih petih tekmih moramo biti tukaj bolj mirni, v napadu še pa bolj koncentrirani. To je to. Če se zazreva še v prihodnost, že naslednji test bo zelo zahteven. Kaj boste pripravili, da morda presenetite Olimpijo? Pa, da presenetimo Olimpijo. Olimpija absolutno je favorit v Stožicah, ampak smo pa že letos pokazali, da se z njim lahko dobro igramo in nima veze več, kdo je nasprotnik. Treba po domač rečen iti na glavo in nabirati točke. Najlepša hvala in srečno. Darjan Slavic, dva različna polčasa, predvsem glede agresivnosti pri vaši ekipi na koncu, ste bili nagrajeni za nekoliko bolj tvegan pristop v zadnjih 15 minutah, pomembna točka, ampak ste pa zdaj v zaostanku, kar se tiče medsebojnih tekem z Aluminijem, kako ste videli ves ta zgodni večer v Kidričevem? Pa ja, načrt je bil čist drugačen, se pravi, da smo vse sem pretekmo vedel, moramo biti agresivni tukaj, nismo bili, oziroma domačin je bil bolj. Bil je boljši na drugih žogah, pametnejši v duelih in na konci tudi zasluženo povedal. Pri nas se pa dogaja ena stvar, tudi že proti Olimpiji, se pravi, ko dobimo gol, potem začnemo mi igrati, potem začnemo biti odločnejši, ampak to je vedno, ko se že spozna za ostanko. Tako da te stvari je absolutno treba spremeniti. Nino Kukovec je dal neko novo dimenzijo v napadu, potem kasneje tudi dosegel zadetek. Ste bili zadovoljni s tem, kar je sicer unesel v igro. Nekako se mi je zdelo, da bi morda lahko bil zelo ključen že tudi v prvem polčasu, da je manjkala ta višina v napadu. Ja, seveda, imamo tri take napadalce raznolike. Nino je absolutno tisti, ki najbolj napada to globino. Bil je plan tak, ja, da seveda želeli smo nekaj drugega, prvi polčas ni se uresničilo. Z njim pa smo dobili to, vedno je nevaren za gol, vedno v 16-tercu, tako da ja, z njim smo želeli to in na koncu se je to tudi poplačalo. V naslednjem krogu pa za vas najverjetneje čustvena tekma, ne, z vašim nekdanjim klubom, ste pa izgubili, Vicko Ševel se je poškodoval, Dejan Vokić kartoniran, na kak način se zdaj lotiti Mure? Prespati vse, daj. Čustven ali ne, mi bomo probali zmagati, seveda mi se zavedamo, da trenutno je še 15 točke v igri, čim več odnesemo, ampak treba bo zmagovati predvsem zaradi tiste samozavesti prepotrebne. Bomo pa o tem začeli razmišljati jutri. Najlepša hvala in srečno. Najlepša hvala. Sandro Jovanović, prišli ste do pomembne točke svoje ekipo, vi ste dosegli nov zadetek, najverjetneje ste zato zadovoljni, ste pa razočarani, da ekipi ni uspelo do konca zadržati te minimalne prednosti, ki bi prepomenile tri točke. Pa seveda je vedno lepo zadet. Veliko več bi še pomenilo, če bi se danes zmagala te tekma, ki mislim, da smo res si jo zaslužili danes zmagati. Ampak, ja, gremo naprej, glave gor. Ja, bili ste agresivni na sredini, večji del, potem na koncu tale napaka, ko je Kukovec zadel. Janez Pišek je imel svoje težave z gležnjem, tudi vi imate težave z gležnjem. Kaj morda botrovalo še temu, da je pa padla mera agresivnosti v zadnjih petih minutah? Pa mislim, da smo večji del tekme nadzorovali mi tempo, ampak spet nekakšna zmeda v 16 metrov in pred zadetek, ki odnaša dve točki. Vaš trener je dejal, da mladost ne sme biti več izgovor v teh zadnjih tekmah sezone. Se strinjate z njim, zdaj je potrebno iti na glavo? Pa definitivno se strinjam, ja. V tem trenutku je pomembno samo nabirati točke in ja, brez izgovora. Najlepša hvala in srečno. Ivan Krolov, vstopili ste v igro v drugem polčasu, prišli svojo ekipo do izenačujočega zadetka. Kako ste sicer videli prvi polčas z roba igrišča in potem kaj ste sami okusili na igrišču? Da, pa dobro, prvo polovrijeme, oni sa dosta dugih lopti što smo i očekivali, ali opet su nam radili probleme i u drugom polovremenu kad smo primili gol, kad smo gubili, malo smo se digli, oni su se, ne znam, svjesno ili nesvjesno povukli, mi smo onda stvorili neku inicijativu, centar šutevi,
na kraju zabili eto taj izjednačujući pogodak i odlazimo kući s bodom. Znova neodločen rezultat na ovu remi. Potrebno bo začeti zmagovati u boju za opstanek. Na katerih tekmah iskati te tri točke? Da, slažem se. Mislim, svaki bod je bitan u ovoj završnici prvenstva, ali kao što ste rekli, moramo ići na pobjedu u svakoj utakmici. Formula je jasna. Svaka utakmica po tri boda, pa šta bude, bude. Najljepša hvala i srećno. Hvala vama.